Po srečanju z zaporniki med včerajšnjim pastoralnim obiskom v Neaplju se je papež Frančišek odpravil v katedralo, kjer je najprej počastil relikvije svetega Januarja, zavetnika Neaplja, potem pa se je srečal z duhovniki ter redovniki in redovnicami. Ob tej priložnosti so bile izjemoma prisotne tudi sestre iz klauzure. Tudi njim je pripravljeni govor izročil branje ter prisotne nagovoril z razmišljanjem, v katerem se je navezal na vprašanje, ki sta ju skupaj s pozdravom zastavila en duhovnik in redovnik. Sveti oče je večkrat poudaril, da je ključnega pomena pričevanje. Bistveno je, da smo vedno na poti. Posvečeno življenje pomeni slediti Jezusu. Posvečeno življenje pomeni hoditi za njim, pomeni želeti delati za Gospoda. Če želimo pričevati o hoji po Jezusovi poti, mora biti središče življenja Jezus. Težave sicer obstajajo tudi takrat, kadar je on v središču. Te so povsod, tudi v redovnih skupnostih. Morda mi ni všeč predstojnik, ampak če je zame to v središču, to ni pravo pričevanje. Vendar pa mi nihče ne more vzeti veselja, da grem za Jezusom.